Doran. Današnja beseda dneva je pa bopa, športnik. A zakaj te zanima? Ne samo zato, ker se zadnje dni vozim s Polom GTI, lušten, zanimiv avto, ampak tudi zato, ker je treba danes na kup zbrat pa v ta prave gume obleči avtomobile, ki bojo šli na komotra minuta driving experience. In verjetno veš, o katerih avtih govorim, Lambo Huracan, BMW M4, pa Ford Mustang V8. Tist vlog pa video o tem road tripu si verjetno že videl, tega pa še ne zato, ker s temi običajnimi vlogi jaz zaostajam za par deset dni. To se pravi, danes športen dan, tale se bo z mano pelil, kup avto moram na kup spraviti, pa ne samo to, športen dan z avtomobili bom zaključil tudi s ta pravim športom, zato ker imata Filip in Blaž pripravljena na nekaj zame. Že 100 let nisem bil pri njima, should be fun. Should be fun, ja. To zmeri rečete, pa se pa zvečer sam sem smilem pa jokam v pojesti, ti ne pa sprašuje, kaj pa je narobe? Kaj pa je narobe? Ti do človeka sta zlobna, vse se skozi smeta, pa sta prijazna. Samo sta pa tudi zlobna. A veš, eni ljudje radi vidijo, da drugi ljudje trpijo. To je ta problem. Stari ta Ljubljana, ej, po 8 letih se še vedno ne moram navaditi, da se v Miklavžu zbudim sonce, pa se pripelješ v Ljubljano, pa se veš, ne, kje do 11 megla, aj megla je megla, zdaj mi ni pa en to razloži. Najprej poberem Mustanga, pelem na AMZS, menjamo gume, pa gnem pa po druge. No, Mustang, kje si? RS je tukaj, STK je tukaj, kje si pa ti? Ne, še ne, pa nim. Najdu sem ga, lej, kje se skrivil. Zdaj pa, če me prašaš, Cirila, se pol naveličaš po vseh teh letih voziti toliko različnih avtomobilov, včasih toliko različnih športnih avtomobilov. Stari, nikoli. Never! Barapapa! Meni je fajn. Fajn je predvsem, če imaš to šanso, deliti še z drugimi. Mislim, se zato pa delamo ta road trip, huliča. Huliča! Deča! To imam po Atiju. Moja mami je veliko preveč, bi človek temu rekel, neresna. Ona ima zelo dober smisel za humor. Ampak zažagana pa ni. Lej to, nove Honde. Čakaj, kakšen Type R zraven? Ne. Ni. Ja, lej, človek zmeri upa, ne. Type R, tata nov. Pa tudi on ta prejšen, moja dolga neuresničena želja. A koga? Evo, najdu parkplac. No tako, pri prijaznih ljudeh Furlan Teha smo prevzeli BMW M4 Jure. Lej ga tukaj je imel pomagal odpeljati pa še Lambota, tukaj pri Autobrokerju. Jure. Ti už bika za roge parjev, jaz sem pa Ema malo pobožil, prav? Priznam, da ima malo treme. Stikalo po guma. Bremza. Pavarotti ni mrtv. Pavarotti ni mrtv, stari. Pa to se lahko sam Gregorčič spomen, no? A veš kaj pa še nisem pelil, ha? Ema z ročnim menjalnikom. Izumirajoča vrsta, stari. Zapomen si to. Evo, flota prihaja v bazo. Vsi trije avti so zdaj končno na kupu, na ta trenutek smo čakali, kaj sem, 3-4 mesece, še več, koliko časa smo pač planirali ta event, ta road trip. Je pa to, če tako malo drugače pogledaš, ne, ena taka sanska garaža. Strinjaš? A veš, ko sem ti zjutraj rekel, da bom s Filipom pa Blažem malo migu, ampak jaz zamujem 45 minut, že zdaj vem, da bo ta prva beseda, kaj bom slišal. Sankcije! Pa kje se ti zamujaš? Ajde, sankcije, gremo! Ti ne veš, kaj to pomeni sankcije? Če delaš s tem dvema budahoma. Aj, Cyril! Čaki, koliko odbojov pa imaš lov na svoji strani? Se pravi, igramo nogomet na ping-pong pravila, se pravi do 11, en odboj na vsaki strani in to je to. A veš, tukaj se za pike ekstra močno boriš, zato ker če jo zgubiš, imaš kazen, sklejce, whatever, ker si imate budale zmisliti, tako da.